Pozdravljeni vsi v tem novem videu ACO Network. Danes bom govoril o osnovah omrežja ter interneta. Če vas zanima, počakajte nekaj trenutkov. Omrežje v osnovi dva ali več računalnikov in ali naprav povezanih med seboj. Najbolj osnovno omrežje je en računalnik direktno povezan na drugega. Večina omrežij vsebuje usmerjevalnik oziroma angleško router in je škatla, ki nadzoruje in upravlja pretok podatkov, tako da prava naprava prejme prave podatke. Zraven usmerjevalnika lahko tudi najdemo stikalo oziroma angleško switch ter ponavljalnik oziroma angleško hub. To dvoje ima manj funkcionalnosti in zmožnosti kot usmerjevalnik in lahko izgledajo zelo podobno. Računalnike oziroma naprave lahko povežemo s usmerjevalnikom preko omrežnega kabla kot je tale, ter brezžično. Za brezžično povezavo morate obe napravi imeti brezžično funkcionalnost. Brezžični usmerjevalnik ter ostalo omrežno opremo lahko kupite v bilo kakšni računalniški trgovini. Če ste povezani na usmerjevalnik, to ne pomeni, da ste prav tako povezani na internet. Za internet bo vam vaš internetni ponudnik dal modem, kateri se poveže na vaš usmerjevalnik, ter na fizično zemljsko linijo preko telefonskega, koaksialnega ali optičnega kabla. Alternativno lahko uporabite tudi mobilni internet, kot je na vašem mobilnem telefonu s SIM kartico. Mobilni ponudnik vam lahko ponudi USB modem ali usmerjevalnik z vgrajenim modemom, kjer vašo SIM kartico vstavite v vaš modem. USB modem lahko uporabite direktno na vašem računalniku, prenosniku in podobno, ali pa na nekaterih usmerjevalnikih s USB priključkom ter podporo mobilnega interneta. Poznamo LAN oziroma lokalno omrežje oziroma angleško Local Area Connection ter WAN oziroma globalno omrežje oziroma angleško Wide Area Network. LAN je usmerjevalnik skupaj s vsemi vašimi računalniki in napravami povezanimi nanj. WAN pa je vse ostalo. Modem, ki je povezan na zunanjo linijo in preko tega tudi dobite internet. Nekateri modemi so že vgrajeni v sam usmerjevalnik, tako da ne potrebujete dve škate. Če vam se dopadel video, seveda, lajkajte ga. Seveda, komentirajte video tam spodaj, naročite se na moj kanal in še zadnje, jaz in moj prijateljček Arki vama želimo, da se imate fajn, uživate in tako dalje. Seveda, adio, pa se imejte, adio.